Poklon Gustavu Šilihu ob 125. obletnici rojakovega rojstva. Ob 125. obletnici rojstva znamenitega Velenjčana, zaslužnega slovenskega pedagoga, mladinskega pisatelja, vojaka Soške fronte in majstrovega borca. Sprehodimo se z nekaj odlomki po Šilihovi mladinski povesti Nekoč je bilo jezero. Stari Jezerčani so še na lastne oči gledali zlovešče delo podvodnih pošasti in se s pritajeno grozo spominjali tistih žalostnih časov, ko je njihovo dobrohotno jezero neprestano naraščalo. Z divjim šumenjem vzkipevalo in se poganjalo vedno više, dokler ni naraslo do take višine, da je doseglo Velesahram, ki je kraljeval v veličastni samoti visoko pod nebom jezerskim valovom in sprejemal pobožne slovenske vernike, proseče varstva za svoje črede. Najpogumnejši so onemeli in pričakovali konec. Začelo se je na jutranjem obrežju. Strahotno gremeči požiralniki v hudi luknji, kjer se je jezero začenjalo in dobivalo svoje dotoke, so nenadoma zabobneli in z dotlej neznano silo začeli brizgati vodo visoko proti črnikastim oblakom. Z orjaško močjo so bruhali iz sebe težke skale, da so letele 10 sežnjev daleč naokrog, se razbijale ob navpično stoječih skalnih stenah in od 1000 košcev razdrobljene butale nazaj v spenjeno vodovje. Mlečno-bele meglene koprene so zastrle sivkasto kamenje o nepredirno gosto zaveso, za katero se je čulo z groze polno razločnostjo srdito roknenje jezerskega pozoja. V tistem času je veliko ljudi umrlo v Podivjanem jezeru, obup naroda pa je bil tako velik, da se je hotel izseliti v varnejše pokrajine. V najhujši sili in stiski se je Veles usmilil svojih ubogih Jezerčanov, jih rešil nadloge in jih zadržal v ljubljenem Zalesju. Svojo čudodelno pastirsko palico je udaril po objesnih valovih, ki so hoteli izpodjesti celo njegov kamniti žrtvenik v svetem hramu na hribu. Nebo se je preklalo v žarečem ognju. Enkrat je udaril in jezero je kopnelo. Udaril je drugič in jezerski pozoj se je skril na dnu jezera. Ko pa je udaril tretjič, je zagrmelo, da so se zamajali hribi, iz jezera pa je brizgnil neizmerno visok curek vode. Z renčanjem, podobnem daljnemu gromu, je izginila nevarna pošast nekam pod zemljo, odkoder je ni nič več bilo. Le v časa do časa je še poizkušala pridreti navzgor in je svojimi sunki vznemirjala jezero. Ob takih priložnostih so gnali zaleščanski čolnarji svoje barke s podeseterjenimi silami k obrežju in se skrbjo ozirali na Velesahram, ki se je belil, obkrožen zelenjem, visoko nad njimi v neminljivi lepoti, in prosili v prestrašenih srcih: Veles, čuvaj nas pozoja, udari ga svojo palico, udari ga, da izgine za vselej. Veles je uslišal zaupljivo vdane prošnje in jih čuval. Pregnani pozoj je moral vsakokrat omolkniti. Razsrjeni valovi so se polegli in se spet mirno in prijazno prelivali med zelenimi holmi, da so se razveselile oči, ki so zrle prelepo barvo Zaleščanskega jezera, podobnega velikanskemu smaragdu.